Vlak življenja. Ob rojstvu vstopimo na vlak življenja, srečamo svoje starše in verjamemo, da bodo vedno potovali z nami. Vendar na neki postaji izstopijo in nas pustijo same na naši poti. Čas pa teče in drugi ljudje vstopajo na naš vlak. Tudi ti so pomembni. Bratje, prijatelji, otroci, celo ljubezen našega življenja. Mnogi bodo izstopili, morda celo ljubezen našega življenja in nam pustili bolj ali manj veliko praznino. Nekateri bodo odšli tako molčeče, da ne bo opazno, kdaj so zapustili svoje mesto. To potovanje z vlakom bo polno veselja, bolečin, pričakovanj, pozdravov, srečanj in slovesov. Imejmo dobre odnose z vsemi potniki in jim dajemo to, kar je najboljše v nas samih. Ne vemo, na kateri postaji bomo izstopili mi. Torej, živimo srečno, ljubimo in oproščamo. Pomembno je, da tako živimo, kajti, ko bomo izstopili z vlaka, bi morali potnikom zapustiti le najlepše spomine. Bodimo srečni s tem, kar imamo, in hvaležni nebesom za to čudovito potovanje. Hvaležen sem, da sem ena oziroma eden izmed potnikov na tem vlaku življenja. In če moram izstopiti na naslednji postaji, sem srečna. Srečen, da sem potoval del poti s teboj.